Športna gimnastika je šport z dolgo tradicijo in velikim ugledom, pri katerem pridejo do izraza moč, gibljivost, natančnost, dobra koordinacija telesa in eksplozivnost. Sestavljajo več disciplin, ki se izvajajo na različnih gimnastičnih orodjih, vendar moški in ženske ne tekmujejo na istih. Telovadcem in telovadkam sta skupni le dve gimnastični orodji, parter in preskok. Samo moška gimnastična orodja so krogi, bradlja, konj z ročaji in drog. Samo ženski gimnastični orodji pa sta dvovišinska bradlja in gret.